Se nahaja v naši proizvodni hali, tu zadaj je eden naših največjih izdelkov, naša vertikalna tračna žaga. Komplet taka postavljena, taka žagalna linija je cena približno 1 milijon evrov. Na take linije lahko zrežemo približno do 150 kubičnih metrov hladovine na 8 ur. Tu za mano pa je naša največja horizontalna tračna žaga, na kateri lahko režemo hladovino do premera 2 metrov. Take žage gredo največ za Afriko, za afriški les, Južno Ameriko. Trenutno ta pa gre v Avstrijo za enega našega kupca, ki bo rezal hrastove hlode.